sem ti povedala, da bom naredila video v slovenščini. In le, kaj se dogaja? Le, sem dobila en paket. Zelo sem navdušena, da bom odprla. Luka? A bom odprla? Odprla bom, ampak zdaj odpiram. Odpiram. Danes je bil tako tuk super odličen dan. Ne morem vrjeti. Če niste videli, lepa kartica, ali karta. Hvala, ker nas vedno znova nasmeješ. Super si. Hvala. Uživaj v pitju kavice. Rebeka. Ustvarjalnica RP. Rebeka Perko. Rebeka Perko SP. Kavica. Aja! Uživaj v pitju. Emalirane skodelice. 1000% ali procento? Procentno? Procento. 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 1000% slovenski produkt. Lahko jo odpreš v pomivalnem stroju. Ni primerna za mikrovalovn. Pečico. Popolno darilo ustvarjalnica Rebeka Perko. Ustvarjalnica rp. .com. .com. Zelo mi všeč takšni skodelice. Nasmej se, danes je tvoj dan. Kako lepo, ful mi všeč. Super je. Ja, ni za mikrovalovn. Kako je? Mikrovalovka. Mikrovalovka. Zakaj je tako težko? Ne vem. Mikrovalovka. Mikrovalovka. Ja, mikrovalovka. Pišu ga, ne morem. Koliko je lepo. Hvala, Rebeka. Ful hvala za zelo lepo darilo. Za lepo darilo. Hvala. Zelo mi všeč. Ful mi všeč. Najlepša hvala. Zelo mi všeč. Komaj čakam za kavo jutri. In hvala, ker ste gledali. Se vidimo v naslednjič.